Ko sem imela 19 let, sem šla v Ljubljano študirati angleščino. Ne, zdaj ne bi mogla. Angleščina je danes osnova vsega. Brez nje ne moreš nič. Kaj? Enkrat sem v Maxi Marketu videla en čuden oglas za casting. Šla sem tja, ker me je premagal firbec. Pridna bot. Italijan je najprej hotel, da mu poziram v spodnjem perilu. I have plenty of time. To sem še prenesla, čeprav me snimal s kamero. Potem je hotel, da se sličem do konca. Hotel je, da se dava dol. Da odjeb. In mi je obljubljal dober denar in karijero v porno biznisu v Kaliforniji. Kom? Šokirana sem bila. Komaj sem mu pobegnila. Ampak vse skupaj nisem mogla pozabiti. 23-letna študentka nudi vse vrst poslug. V Salamonov oglasnik sem dala svoj glas. Predvsem za tujce, ki pride vsem. Grem k njim v hotel. Na hitro opravim in poberem dober denar. Itak tega nobe ne ve. Jela sem ena hude problema, ne? Se ti mogoče drugiraš. Kaj s tem? Imam svoj projekt. In ko bo končan, bom živela normalno življenje.